Okay, lepo pozdravljeni na tretjem iskrenem referatu. Začetek mi dovolite, da predstavim današnjega predavatelja in pa sam koncept referatov. Današnji predavatelj Gabor Aleš je magistrski študent sociologije, kulture in pedagogike na Ljubljanski filozofski fakulteti, na kateri je tudi član senata. Današnje izhodišče mu bo njegova diplomska naloga z naslovom Analiza elementov neoliberalne ideologije v izobraževanju. Da sem pravilno to povedal. Glede referatov bi pa naslednje povedal. Namenjeni so prvim javnim predavateljskim korakom iskrenih članov oziroma njenih podpornikov. Gre za tematsko odprt okvir predavanj, predvsem zaradi tega, da si pač predavatelj izbere temo, ki jo najbolje pozna, kateri se najbolje počuti oziroma pač jo trenutno študijsko obdeluje oziroma kakorkoli že. Do zdaj smo imeli letos dva referata, prvi je bil na pedagoški fakulteti, ukvarjali smo se z visokim šolstvom, naslovil visoko šolstvo kot ideološki aparat v neoliberalnem kontekstu. Na drugem referatu, ki smo ga imeli pred kakšnim mesecem na ekonomski fakulteti, smo se pa ukvarjali z neoliberalizmom v praksi. Primer smo dali Hong Kong, naslov je bil Med bedo in izobiljem. Letos nas čakata še dva referata. Prvi je že čez kakšen mesec, bo spet na temo visokega šolstva, potem pa proti koncu maja pa je na temo feminizma. Skratka, vse te stvari boste izvedeli na našem Facebook page-u. Pa to iz moje strani, Gabor, izvolite. Hvala za povabilo. Torej, povzetek ste videli, ukvarjali bi se z dvema modeloma neoliberalizacije izobraževalnih institucij. Jaz sem enega poimenoval ortodoksni oziroma pravoverni model neoliberalizacije. Drugi je pa tako imenovani, recimo, da mehki model, ki je bolj primeren za naše razmere. Pri prvem modelu gre za to, da institucije, izobraževalne institucije začno delovati v skladu z načeli svobodnega trga, torej, da jih v bistvu določata ponudba in povpraševanje. In tukaj bomo nekaj rekli o ključnem konceptu, ki je v ozadju oziroma o načelu, to je o načelu svobodne izbire izobraževanja. Pri tem mehkem modelu, torej drugem modelu, pa bomo govorili vsaj do neke mere, kolikor mi bo uspelo o konceptu kompetenc. Gre za to, da v bistvu so kompetence odgovor na povečano zahtevo po fleksibilizaciji delovne sile in zaradi tega se mora tudi šolska institucija na ta način spremeniti. Torej, če začnem, v kolikor pogledamo v času nazaj, ugotovimo, da je visoko šolstvo v prostoru Slovenije stalno predmet nekih bojev, reform in tako naprej. Ne? In na tem področju se vlade med seboj bistveno ne razlikujejo. Poglejmo, v letošnjem letu je vlada predstavila osnutek koncepta zakona, ne, ki ga poznamo, torej ideja o odloženih šolninah, korporativnem upravljanju, povečanem vplivu gospodarstva in pa drastičnem zmanjšanju stabilnosti visokošolskih zaposlitev. Še eno leto nazaj druga vlada podobni cilji. V letu 2011 spet neka druga vlada je poskušala podobno, samo da je zraven imela še neke dodatke v smislu, kako prevzeti nacionalnega regulatorja, zato da si bo lahko ustanovila ne več privatne fakultete, ampak kar privatne univerze. No, še 4 leta nazaj je bil politični pritisk ponovno usmerjen na Univerzo v Ljubljani. Vlada je želela razdeliti univerzo na več delov in pa prevzeti glavni mehanizem zagotavljanja avtonomije, to je pač možnost postavljanja profesorjev oziroma mehanizem habilitacije. No, leta 2004, torej več kot 10 let nazaj, pa je predstavnik ministrstva govoril o načrtu, ki ga imajo, da odpravijo monopol na področju izobraževalnih institucij.
in pa o tem, kako nameravajo uvesti vaučerje po celotni izobraževalni vertikali. No, in očitno je, da je področje izobraževanja za politiko v zadnjem desetletju izjemnega pomena. Vprašanje, na katerega moramo odgovoriti, pa je, za kakšno strukturno spremembo v družbi gre, da se te zahteve, te poskusi stalno reproducirajo. To najlažje ugotovimo v bistvu na ta način, da preprosto sledimo samim političnim ciljem. Če to naredimo, vidimo, da je državni zbor sprejel dva pomembna nacionalna razvojna dokumenta, nacionalni program visokega šolstva in pa raziskovalno in inovacijsko strategijo. In v teh dveh dokumentih jasno piše, zakaj naj bi šlo. Šlo naj bi zato, da naša družba vstopa v novo fazo, v bistvu, da vstopamo v nov tip družbe, to je v družbo znanja. Zdaj, preden gremo dalje, mogoče samo eno opozorilo, in sicer namenoma sem izpustil eno zelo preprosto interpretacijo, ki sicer za naš prostor v veliki meri drži, in gre za interpretacijo z vidika teorije svetovnega sistema, ki v bistvu pravi, da skušajo elite v naši državi sprivatizirati izobraževalne institucije, zaradi tega, da si bodo zagotovile rento in pa udobje ter reprodukcijo v nadalje. Ne. Ampak ta razlaga, kot rečeno, za naš prostor do neke mere ustreza, imam pa to težavo, da ne zmore pojasniti nekih splošnih trendov na področju izobraževanja. Torej, če sledimo tema dvema suhoparnima dokumentoma, ugotovimo, da je v ozadju še več suhoparnih konceptov, in sicer konceptov Evropske unije, da ne gre za neko našo razvojno strategijo, ampak strategijo Evropske unije. Gre za znano inovacijsko unijo oziroma Lizbonsko strategijo in pa za tisti famozni stavek, ne, da bo Evropska unija postala najbolj konkurenčno, dinamično na znanju temelječe gospodarstvo do leta 2010. Zdaj, kot vidimo, se to ni uresničilo, zadeva gre ravno v nasprotno smer, zdi se bolj, kot govorimo o družbi znanja, manj znanja nekako imamo v tej družbi. Če pa zadevo pogledamo še malo bolj natančno v teh dokumentih, pa vidimo, da situacija v bistvu ni niti približno že takrat bila toliko rožnata, kot so si te birokrati politiki obetali. V teh dokumentih piše namreč, da Evropska unija zaostaja v konkurenčnosti za Združenimi državami Amerike in pa zlasti za Japonsko. Dodaten problem tistega časa je bil, pa ga niso želeli priznati, da je imela EU to idejo, da bo samo prekopirala rešitve, ki so jih ubrale te države, ki jim je recimo da uspel prehod v neke vrsto družbo znanja. No, pri tem so pozabile na preprosto dejstvo, da je Japonska družbo znanja ali pa svoj visokotehnološki preboj gradila od druge svetovne vojne. Ključen preboj se je zgodil v 80-ih letih in da je to storila v nekem čist drugem makroekonomskem okvirju. Prav tako imajo Združene države Amerike svoj boom v 90-ih letih na tem področju in tudi za njih velja čist nek drug makroekonomski okvir, kot pa velja za Evropsko unijo leta 2010 ali pa tudi še danes. Ne. En tak nazoren primer je v preprostem dejstvu, da ko je Japonska postala preveč konkurenčna in je začela ogrožati Združene države Amerike, so te preprosto kot nosilka svetovne valute spremenile tečaj med jenom in dolarjem in so tako praktično čez noč napravile japonske visokotehnološke izvozne produkte za dražje, torej Japonsko kot celoto za manj konkurenčno in jo s tem prisilile v neko drugo obliko
razvoja. Če zapustimo ta politično-ekonomski vidik in naredimo povzetek, je ta v grobem naslednji. Družba znanja ne pomeni nič drugega kot poskus povečane akumulacije kapitala s pomočjo izobraževanja oziroma reformo izobraževanja v službi neskončne konkurenčne tekme. Vkolikor pa pogledamo na globjo raven, ugotovimo, da v bistvu te razni ideologi ekonomije temelječe na znanju niso odkrili nič bistveno novega. Kot na primer piše Laval v svoji odlični pregledni študiji Šola ni podjetje, je vedno večjo vlogo znanosti v produkciji opazil že Adam Smith, on pa je pisec 18. stoletja. Bolj podrobno jo je spoznaval in analiziral Karl Marx, ki pa pač ne, živi dobrega pol stoletja kasneje. Že ona dva sta v bistvu vedela, da družbena delitev dela, da je družbena delitev dela ljudem omogočila, da svoje intelektualne sposobnosti razvijajo onkraj ali pa stran od prisil materialne produkcije, oziroma, kot bi rekel Marx, da je ena ključnih delitev v družbi delitev na duhovno in fizično delo. In ta delitev je prvi pogoj za povečano akumulacijo znanj. Na tej podlagi lahko preprosto rečemo, da se v 20. stoletju in seveda tudi v 21. stoletju ta težnja preprosto močno povečala in da ne gre za nič bistveno novega. No, šlo pa je za nekaj novega na začetku 20. stoletja in sicer, da se je tej delitvi na intelektualno in fizično delo dodala še ena. In sicer gre za spoznanje, da so v sami produkciji živa znanja, ki jih posedujejo samo tisti delavci, ki so pač del produkcije oziroma ki so v sami praksi. No, in ta živa znanja so se v bistvu s pomočjo znanosti zajela in standardizirala. In zdaj ta živa znanja v obliki standardov in predpisov poseduje posebna skupina zaposlenih. In v bistvu gre razvoj moderne znanosti stalno v koraku s tem. Oziroma moderne znanosti ni mogoče misliti, na žalost, ločeno od tega. Ne, velikrat si predstavljamo znanost kot neko čisto bazično dejavnost, ampak številke, ki jih bom navedel kasneje, kažejo, da gre v bistvu predvsem za ta tip znanosti, torej za znanosti, ki je spojena s temi praktičnimi produkcijskimi znanji. Ta znanja, recimo, so tista znanja, ki so vključena v orodja, kode in pa v programe. No, zanimivo pri tem je tudi to, da je v bistvu tudi že Marx to na nek način poznal, kar odraža njegov koncept produktivnih sil, ki po definiciji zajema tako orodja, organizacijo dela, kot tudi povprečno raven spretnosti delavca in pa razvoj znanosti in možnosti za njeno tehnološko uporabo. Preden gremo k prednostim teorije človeškega kapitala, moramo vsaj še omeniti nek večstoleten trend in sicer to je trend utilitarizma na področju vednosti, torej da si znanje ali pa vednost predstavljamo bistveno kot orodje, ne pa kot neko čisto duhovno tvarino. Ta princip je v bistvu najboljše v besedi Francis Bacon z geslom Znanje je moč. Vednost je v tej optiki videna kot orodje za izboljšanje človeške usode in pri tem je zanimivo, da je ta koncepcija skupna tako liberalcom kot tudi socialistom. Omenjam jo pa zato, ker boste lahko prepoznali, da se v bistvu tudi danes govori na ta način. Ne? Že v 19. stoletju je namreč eden glasnejših kritikov, Herbert Spencer, trdil, da se v šolah naučimo čisto vsega,
samo tistega ne, kar bi ljudje potrebovali za življenje. Ta linija mislecov v bistvu trdi, da je najbolj demokratično in da je znanje, ki ga ljudstvo res potrebuje, v bistvu tisto znanje, ki je v bistvu povezano s produkcijo in pa s trgovino. In to utilitarizacijo, to gibanje utilitarizma na področju vednosti sem omenil, ker bi lahko rekli, da danes na nek način doživljamo vrh tega gibanja. No, teorija človeškega kapitala odraža te težnje in ponuja ravno nasprotno. V bistvu definirana je na tak način, da gre zgolj za tista znanja, ki jih seveda posameznik po eni strani poseduje, po drugi strani pa jih je mogoče ekonomsko ovrednotiti. Torej tisto, česar ni mogoče ekonomsko ovrednotiti, preprosto v tej teoriji ne funkcionira kot znanje. Če gremo k definiciji, ki pokaže po mojem mnenju globino podreditve izobraževanja kapitalistični ekonomiji, gre v prvi vrsti za to, gre za kvalifikacijo, ki jo posameznik pridobi tekom formalnega izobraževanja ali pa se mu jo prizna zaradi poklicnih izkušenj. V širšem smislu pa gre za vse adute, ki jih posameznik lahko uveljavi na trgu ali pa jih v bistvu delodajalcu predstavi kot potencialni vir vrednosti. In zdaj, če pogledamo, kakšne primere navaja Laval, gre za zunanji videz, življenjski slog ali pa celo za zdravstveno kartoteko. In tukaj leži v bistvu tista prva velika prednost teorije človeškega kapitala, zaradi česar se je tudi uveljavila. In sicer ne gre za to, kar so nekateri teoretiki špekulirali ali pa sanjali, da v bistvu teorija človeškega kapitala dokazuje, da bomo imeli neskončno gospodarsko rast, ker je pa znanje neskončna dobrina in če gospodarstvo utemeljimo na takšni teoriji, pomeni, da nas čakajo lepi časi. Gre za to, da se je dal s to teorijo na ekonomistom razumljiv in zanimiv način razložiti, zakaj je treba izdatno začeti vlagati v izobraževanje. Je neka kupica raziskav v 60-ih letih v ZDA, ki je v bistvu odkrila tisto, kar je vedel že Marx, in sicer da je gospodarska rast bistveno odvisna od vlaganja v kakovost delovne sile in ne samo od kvantitativnega povečevanja dela in pa kapitala. Če dodam še eno opombo, meni se zdi zelo zanimivo ta širši vidik teorije človeškega kapitala, torej to, da lahko delodajalec kot človeški kapital prizna tudi nekaj, kar bi se rekel, da je v bistvu osebnostna lastnost ali pa nekakšna osebnostna okoliščina. Naprimer, če pomislimo na nek primer nekoga, ki ima krhko zdravje ali pa osebe, ki ima namen si ustvar družino. V bistvu ta teorija človeškega kapitala omogoča, da delodajalec diskriminira delavca in reče, ja, poglej, ne, ti nimaš določenih aspektov človeškega kapitala in na ta način v bistvu upravičuje to vrstno prakso. In zaradi tega sem trdil, da v bistvu poglobi ta nivo izkoriščanja v sferi gospodarstva. Tej teoriji, kot že rečeno, je uspel doseči to, da izobraževanje in raziskovanje nista videna več kot strošek, ampak kot investicija. In če pogledamo to gibanje na ravni številk, je sprememba precej zgovorna. Laval, na primer, navaja, da je v državah OECD
naraščanje sredstev od leta 1981 do 1996 naraslo za 75%, oziroma da znašajo sredstva za raziskovanje in izobraževanje od leta 2006 naprej vedno več kot 800 milijard evrov. In 40% tega denarja v bistvu porabijo ZDA. Tiste posledice, ki nas bodo pripeljale do tega ortodoksnega neoliberalnega modela na področju izobraževanja, pa predstavlja teorija človeškega kapitala v različica Garyja Bakerja. In ta je nažalost najbolj razširjena po mednarodnih institucijah. Po njegovi koncepciji je človeški kapital zasebna dobrina posameznika, ki mu prinaša dobiček. In to pa zadevo bistveno zindividualizira, bistveno spremeni način razmišljanja, ker se odpre vprašanje, ja, če gre za to, da v bistvu izobraževanje formira človeški kapital pa prinaša dobiček njegovemu nosilcu, oziroma predvsem njegovemu nosilcu, potem je vprašanje, kdo naj za takšno izobraževanje tudi plača. In seveda odgovor je, da v tistem delu, kjer gre za izobraževanje kot pozitivno eksternalijo, to pomeni, da se da pokazati, da ima izobraževanje pozitivne učinke za državo oziroma za celotno skupnost, tam je država, tam je ekonomsko upravičeno, da se to znanje pač pokrije iz davkov, drugače pa to ni upravičeno. In ta razmislek gre v to smer, da je to upravičeno samo na področju osnovnošolskega izobraževanja, srednješolsko izobraževanje je pa že preveč poklicno orientirano, torej bo prineslo dobiček posamezniku, ne skupnosti, in zaradi tega ne more biti brezplačno. To dejstvo glede pozitivnih eksternali ne pomeni, da gre v tem segmentu za izobraževanje kot javno dobrino. Ne gre za to. Pri njih nikoli ne gre za izobraževanje kot javno dobrino. Za ta ortodoksni neoliberalni model je v bistvu ključna točka interpelacije v ideologijo prikazovanje izobrazbe kot blaga oziroma storitve za posameznika. Ta ideologija je, mislim, da tako učinkovita zaradi tega, ker gradi na diskurzu, da bo posameznik zadovoljeval svoje unikatne potrebe. Ne? Torej, izhaja iz unikatnih posameznikov, njihovih posebnih potreb, ki jim morajo izobraževalne institucije v bistvu strešiti. In to se da potem povedati na zelo privlačen način v smislu, pogledajte, konec je tega, da vam država vsiljuje, kaj morate znati, konec je tega, da vam neko strokovno telo, na primer svet za šolstvo, naredi učni načrt. Ne, preprosto, vi boste povedali, česa si želite, vi boste sproducirali neko povpraševanje, izobraževalne institucije oziroma podjetja na svobodnem trgu pa vam bodo odgovorile z določeno ponudbo. In glede na to boste pač izbrali tiste vsebine in izobraževalne metode, ki vam najbolj ustrezajo. Seveda, da je pa takšna potrošniška svobodna izbira mogoča, mora priti do odstranjevanja vseh državnih mehanizmov, kot jih poznamo. Recimo na primeru osnovnega šolstva gre za to, da vam ni več predpisano, kam se recimo opiše, kje se šola vaš otrok. Ne gre več za to, da se on šola v določenem okraju, ampak lahko izbere katerkoli okraj. Seveda morajo biti odstranjene tudi ostale birokratske
sindikalne in celo, ko bi rekel, ovire, ki nastanejo z združevanjem učiteljev ali pa izobražencev v neke poklicne skupine, ki pa niso nujno sindikalne. Torej, izobraževalne institucije je treba spremeniti v podjetja, ki delujejo po principu ponudbe in povpraševanja na prostem trgu. To pa zagovorniki argumentirajo z dvema ključnima argumentoma. In sicer, prvič, odprava državnega monopola v sferi izobraževanja in vzpostavitev prostega trga bosta povečala kakovost storitev. To ne bi se zgodilo zaradi mehanizma konkurence. Obenem ne bi pa prišlo tudi do izboljšanja zadovoljstva uporabnika, to pa zaradi tega, ker sta ponudba in povpraševanje neločljivo povezana. Natančneje pa ne bi šlo za to, da se bodo najboljše storitve po logiki konkurence s časoma morale uveljaviti tudi pri tistih podjetjih, torej izobraževalnih institucijah, ki pač jih na začetku še nimajo. Ne? Torej, svobodni trg ne bi prisilil vse, da skopirajo najboljše rešitve. In pa drugi argument, posameznik ne bi imel kot potrošnik veliko večji vpliv kot volivec, saj lahko iz poslovnega odnosa vedno izstopi. In takim izjavam smo bili priča recimo strani zdaj že bivšega ali pa še bivšega ministra za izobraževanje Žiga Turka, ko je imel izjavo, da ko bodo pa morali študenti plačati šolnino, bodo pa postali kralji, ker bojo vsem odločali in bo vse bistveno drugače. Zanimivo dejstvo je recimo tudi, da je Alojz Kralj, ki je bil nekaj časa podpredsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, bil je recimo za zanimivost tudi v Partizanih zagovarjal točno ta model reforme izobraževanja. Seveda tega neoliberalnega modela, ki temelji na potrošniški svobodni izbiri, ni mogoče uvesti brez uvajanja šolnin in prav tako ga ni mogoče, mislim, ali pa je treba dodati pač vaučerje. Ne? Šolnine so tista bolj ekstremistična verzija, vaučeri so tista verzija, ki se sliši malo bolje. Če preidemo na kritiko modela, lahko v splošnem rečemo, da ima za posledico segregacijo in pa izginotje mešanih šol, se pravi, bodi si slojno mešanih, bodi si etnično mešanih. Ključno je, da pač se naredita v grobem dva pola. Na enem polu se izobražuje elita, tiste šole so v manjšini, na enem polu, kjer je pač ljudi številčno precej več, pa pač revni in ti šole so tudi precej slabše opremljene. To se vidi zlasti, vkolikor bi analizirali, kaj se je dogajalo v Čilu v 90-ih letih, ampak moj namen ni ta. Rajši se bom osredotočil na predpostavko modela in sicer na to, da gre za racionalno odločanje družin in posameznikov. Model temelji na tem, da se bodo ljudje racionalno odločali in pa tako, kot je za njih najboljše v res grobem ekonomskem smislu. Tukaj ne gre za nobene, ne vem, emancipatorične potencijale, za spoznavanje zgodovine, za kakršnakoli kulturna zanimanja. Gre preprosto za čisto ekonomski interes, katera izobrazba me pripelje do boljše plačane službe. Da je to mogoče, morajo biti izobraževalna podjetja prisiljena v objavljanje svojih izobraževalnih rezultatov in pa seveda, kot sem povedal, med sabo morajo tekmovati za učence, dijake ali pa študente. Mediji pa naj bi
informirali zainteresirane bralce oziroma kupce izobraževalnih storitev o tem, katere institucije ponujajo največ za njihov denar. Ampak, kot so pokazale raziskave Gavelca, Bola in Buvija o mikrotrgih v Angliji, ne moremo v bistvu govoriti o enotnem racionalnem odločanju posameznikov, ampak lahko govorimo oziroma moramo govoriti najmanj o treh tipih odločevalcev. Izkaže pa se, da so te tipi odločevalcev komplementarni trem družbenim slojem ali pa razredom. Poglejmo, skupina privilegiranih odločevalcev doživlja izbiro kot materialno in intelektualno sposobnost. Vejo, kako deluje šola, navezujejo vse potrebne stike, pripravljeni so porabiti kupico denarja, ne manjka jim niti časa. Šolsko pot doživljajo kot kariero, njih zanima, kje bodo nakupičali največ adutov, kako se da te adute kasneje na način nečloveškega kapitala izkoristiti. In pa zanima jih, koliko časa so pridobili, bodi si izgubili. Ker upoštevajo največ dejavnikov, torej imajo neko vizijo za svojega otroka, morajo upoštevati njegove želje, upoštevajo šolsko klimo, seveda gledajo na samo učinkovitost šole, se v bistvu od vseh treh skupin odločevalcev najtežje odločajo. Zanimivo je pa še to, da pogosto postavljajo šolsko klimo pred samo učinkovitost izobraževalne institucije, kar bomo videli, da ima pomembne učinke malo kasneje in sicer na določene diskriminatorne prakse, ki jih začnejo izvajati skupaj z pomočjo šolskih administracij. No, naslednja skupina je skupina srednje spretnih odločevalcev. Ta zajema del elite in pa srednjega sloja. Oni bi tudi radi izbrali šolo, najboljšo šolo za svojega otroka, ampak že nimajo dovolj materialnih sredstev, nimajo dovolj časa, nimajo tudi dovolj znanj, pa priznavajo, da niso dovolj ustrajni pri iskanju najboljših rešitev. V to skupino spadajo tudi že tisti starši, ki v bistvu priznavajo, da težko ločujejo med različnimi šolami ali pa ponudbami, ne glede na to, da mediji popolnoma ustrezno pokrivajo to ponudbo, da so na voljo razno razne brošure, iz katerih ne bi bilo mogoče zelo jasno razbrati, kako dobro se recimo šola odreže na teh testih zunanjih preverjenih znanja in podobno. Potem pa še tretja skupina, to je pa skupina odtujenih odločevalcev, za katero pa se zdi, da je za izobraževanje svojih otrok brezbrižna, ampak raziskovalci pravijo, da to sploh ni res in da ne bi šlo za to, da v bistvu oni ne pašajo v ta okvir svobodne izbire izobraževanja. Imajo zelo elementarne težave, in sicer, ker so v revnih območjih, so od šol precej oddaljeni, če temu dodamo še slab javni prevoz in pičla materialna sredstva, ugotovimo, da v bistvu nimajo izbire, nimajo možnosti izbire izobraževalnih, drugih izobraževalnih institucij, razen tistih, ki so v njihovem okraju. In običajno seveda to tudi storijo. Pri tem pa zadevo velikokrat argumentirajo na način, da bo otrok vsaj srečen, vkolikor bo hodil skupaj v šolo s svojimi kolegi iz okrožja. Torej, če povzamem, do poglabljanja segregacije, nepravičnosti in pa splošne družbene neenakosti, torej pride zaradi tega, ker se pripadniki različnih družbenih slojev bistveno različno odločajo. Neoliberalci so mislili, da gre za nekega blazno racionalnega
potrošnika, ampak ne gre za to, ni dovolj, da rečemo, oni imajo drugačne družbene pogoje ali pa drugačne materialne pogoje, gre tudi za to, da je ta družben položaj, na katerem so količina virov, ki jo imajo, količina časa, recimo, ki ga imajo, vplivali dolgotrajno na njihovo percepcijo same izbire izobraževanja in na samo izobraževalno ponudbo. Tako da bolj kompleksne sociološke raziskave v bistvu kažejo, da bi bili podobni problemi na delu, tudi če recimo tisti revni ne bi bili soočeni z takimi materialnimi ovirami. Torej, lahko rečemo, da ta svobodna izbira v realnosti deluje s precejšnjim družbenim determinizmom. Končna slika je taka, kot sem v bistvu že povedal, da v najboljših šolah pristane manjšina, ki ima tudi največ ekonomskega, socialnega in kulturnega kapitala, v najbolj revnih šolah pa pač pristane kar en zajeten del družbe. Mislim, da je bilo v primeru Čila tako, da je v teh revnih šolah pristalo 40% pač šolajoče se populacije. In treba je reči, ne, da v skladu s to neoliberalno dogmo oboji so obe skupini sta ravnali, kot se jima je zdelo najbolj razumno, najbolj racionalno, ampak nekako je pa prišlo do tega, da je rezultat segregacija. Potem je tukaj še drug sklop problemov, ta pa nastane v vseh tistih primerih, ko se ta politika svobodnega izobraževanja kombinira z visoko avtonomijo izobraževalnih institucij. To naj bi veljalo predvsem za okolja, kot je recimo Španija, Italija, Združene države Amerike in pa Nova Zelandija. Gre v bistvu za to, da se lokalnim skupnostim ali pa kar celo šolam samim prepusti odločanje o zelo pomembnih segmentih izobraževalnega sistema, kot so na primer merila ali pa pravila za pridobivanje učencev, zaposlovanje, odpuščanje učiteljev in pa izdajanje šolskih spričeval oziroma diplom. V vseh teh primerih začne prihajati do neenake obravnave. Laval v svoji knjigi analizira zlasti primer Nove Zelandije in pokaže, da pride do treh vrst problemov. Prva vrsta problemov je očitna in sicer logično, če šolam dopustimo takšno stopno avtonomije, ki pa v tem primeru pomeni, da v bistvu sama postavlja razno razne kriterije, se šoli odpre prostor za samovoljo in nestrokovne odločitve. Drug problem, ki je bolj pereč, je, da ker so šole v Novi Zelandiji postavljene v konkurenčni položaj, je tem šolam v interesu, da zavračajo tiste učence, ki se počasneje ali pa slabše učijo, ker to avtomatično za njih predstavlja večji strošek. Potem je pa še tretji sklop, ki sem ga omenil pred kratkim. Ker starši verjamejo, da je šolska klima izjemnega pomena in v bistvu na začetku ne gleda najprej učinkovitosti izobraževalnega podjetja oziroma izobraževalne institucije, to šolsko klimo pa povezujejo z družbenim okoljem, začnejo s pomočjo šole oblikovati posebne mehanizme, recimo prek raznih svetov staršev oziroma ostalih organov šole, kjer imajo starši velik vpliv, posebne družbene mehanizme,
da družbeno marginaliziranim ali pa celo povprečnim, čist popolnoma povprečnim otrokom začnejo onemogočati vstop v šolo. In iz tega lahko potegnemo dva sklepa, in sicer, da so šibkejši učenci na slabšem, kot bi bili, če sploh ne bi izbirali. Se pravi, da ta izbira v izobraževanju sigurno pomeni slabe posledice, slabe učinke za tiste skupine učencev, ki pač so, recimo, da podpovprečni. In pa drugi sklep, da z uvajanjem mehanizma svobodne izbire, ne glede na to, kako se na prvi ravni dobro sliši, izbiro polagamo predvsem v roke šol. Kako se to vidi? To se najboljše vidi pri dobrih šolah, ki imajo večje povpraševanje. In logično, če ima šola večje povpraševanje in če sama določa kriterije selekcije tistih, ki se želijo vpisati, se odpira vprašanje, a bo ta selekcija pravična, a bo v skladu z neko teorijo pravičnosti ali pa bo v skladu s teorijo človeškega kapitala. Zdaj pa za konec, ker sem kar precej prekoračil čas, mogoče samo še ključni dokaz proti uspešnosti tega modela prostega trga na področju izobraževanja, ki v bistvu napade sam ta temeljni princip, in to je, da bo šlo za tekmovanje med šolami za učence, dijake ali pa študente. Kodelja v svoji knjigi Pravičnost v izobraževanju navaja raziskave, ki so ugotovile, da za frankofonski del Belgije, Anglije in pa Nove Zelandije do pravega tekmovanja med šolami ni prišlo, ravno zaradi tega, ker so bile šole postavljene v razmerje konkurence in so ravno zaradi tega, ker so bile postavljene v razmerje konkurence, med seboj sklenile dva tipa dogovorov. V prvem dogovoru so se dogovorile, da ne bodo tekmovale za najboljše učence, v drugem dogovoru pa so oblikovale mehanizem, ki preprečuje, da bi izgubile preveč učencev. Mislim, da je to najbolj zaključek. Hvala, Gabo, za predavanje. Vprašanja? Gremo gor. Ki si rekel v bistvu, da je znanje, da naj bi bilo znanje, čista duhovna tvarina, namesto neko tako stvari aplikativnega pomena. Mislim, težko si predstavljati, da bo čist duhovno. Ja, seveda obstaja nek užitek, ki ga lahko iz tega jemljaš, ampak mogoče tudi v nekem takem nečist osko aplikativnem smislu je pač to nekaj, kar ti izboljšuje kvaliteto življenja lahko, ne? Pa spet lahko temu rečemo aplikativno. Tako da, ne, se ti zdi smiselno sploh v bistvu preveč v te smeri razmišljati in zakaj, da se te podzemo? Ja, zdaj si načel izredno kompleksno temo. Jaz sem jo tudi urinil v bistvu noter v referat samo zato, da se to preprosto sliši. Nek zgodovinski pregled bi rekel tako, da je potekalo neko splošno gibanje, ki je bilo usmerjeno v to, da je znanje zgolj urodje. Se pravi, da ne bo koristno. Pri tem pa seveda nastanejo težave. Recimo neke zelo zanimive študije z področja Francije govorijo ravno o tem, da je ključna težava na področju izobraževanja nastala s tem, ko ta odnos do znanja, ki si ga ti omenil, ni več
družbeno prisoten. Se pravi, ko se znanje vidi samo kot neko orodje, ki me zanima, vkolikor mi omogoči neko korist, da takrat je to znanje v redu, znanje kot samo na sebi zaradi nekega svobodnega raziskovanja ali pa ker te preprosto neka tema zanima, pa ni v redu, da je to v bistvu jedro težave. Zdaj, odgovor, kako priti nazaj na to, je pa precej kompleksen, ker je povezan s celotnim sistemom vzgoje in pa tudi socializacije, ker bolj zahtevni avtori govorijo o tem, da se v bistvu v procesu vzgoje ta odnos do znanja socializira. Govorijo v bistvu o libidu scendi, torej da gre za nek privzgojen užitek v konzumaciji znanja. Ne, se pravi, da gre za neko osebnostno držo, da gre za nek tip socializacije, kjer se posameznika pripravi do tega, da brez izobraževanja na nek način ne more. Zdaj, ko rečem izobraževanje, ne mislim, da bo večno hodil na faks, ampak da ima to neko notranjo potrebo po spoznavanju. In jaz mislim, da so zanimive te paradigme, ki govorijo, da je eden ključnih problemov v današnji družbi na področju izobraževanja ravno ta, da ta vnema v neki pomembni meri ugaša. In ravno zaradi tega, ker recimo ugaša, imajo šole vedno večjo težavo, kako sploh izobraževati, in morajo stalno pojasnjevati v bistvu dijakom, recimo, zakaj morajo nekaj poslušati. Ne? In nekako smo prišli do tega, vse tako piše, in to sem deloma videl na svoji pedagoški praksi, da moraš vedno znati pojasniti, zakaj bo posamezniku, specifičnemu posamezniku, tista izobraževalna vsebina koristila. Pa se to predstavil z nekimi primeri, kako bo to izpadlo uporabno na tržu, kot pač v okviru tržne učinkovitosti, ali se predstavlja neka splošna, praktična slika, kako bo to znanje uporabno? Misliš to, utilitarizacijo nasploh? Ja, pač kako, recimo, vi ste bili na praksi, pač, kako ste v kakšni luči ste otrokom predstavili zakaj je določeno znanje pravkoli? Ja, tam je bila situacija zanimiva, zaradi tega, ker sem imel upravka v bistvu z ljudmi, ki se usmerjajo v tehnično sfero. In obenem je socialna slika tiste šole ne preveč ugodna. Ne? Zanimivo je, da kar je delovalo, je do neke mere to, kar bi marsikdo označil za indoktrinacijo. Se pravi, jaz sem jim dobesedno razlagal, zakaj bo njim družboslovje, to je še dodatna težava, ker sem bil za njih filozof, ne, zakaj jim bo to koristilo. Ne. Ampak se je izkazal, da ko povežeš neke osnovne družboslovne koncepte, z današnjo politično problematiko, zanimanje obstaja. Zdaj, tukaj je treba dati neko opombo in sicer, da to, kar sem prej odgovoril, mislim, da za te dijake še ne velja. Se pravi, da te dijaki so precej tradicionalno vzgojeni ali pa formirani. Se pravi, te dijaki so še taki dijaki, da prepoznajo avtoriteto, ki nekaj ve. Recimo, ne? In če jim znaš to približati, tudi spoštujejo in proces steče. Ne? Tisto prej, kar sem govoril, gre v smer, da ljudje sploh ne prepoznajo avtoritete, ki se gradi na vednosti. Ne? Se pravi, da tukaj nek ta splošen mehanizem se popolnoma zgubil. No, in kako sem recimo en primer, ne? Iz prakse, ko smo obravnavali prehod iz tradicionalnih v moderne družbe, ne moreš mimo koncepta suverenosti ljudstva. Ne? In vprašaš, poznate koncept, seveda, da ga ne poznajo. Ne? Mislim, se
kdo ga sploh pozna, ne, razen nekih čudakov, ki jih zanima, ne vem, politična teorija. Ne. Potem, ko pa rečeš, da gre v bistvu za razliko v legitimaciji oblasti, se pravi, da oblast ni več legitimirana z religioznimi elementi, ampak da gre za to, da v bistvu ljudstvo podeli oblast vladarju, a ne, in potem vprašaš, ja, poznate kakšno sodobno idejo, recimo, kako obuditi ta element podeljevanja oblasti strani ljudstva politikom, tudi če recimo ne poznajo. Ne. Potem, ko pa rečeš, ja, lejte, kaj pa recimo referendum, s katerim bi lahko ljudje odpoklicali svoje izvoljene predstavnike, ker logično, če smo jim podelili oblast, jo lahko mi tudi vzamemo. Ne. Potem pa takoj dobiš ta moment zanimanja. Ne. Druga težava na tem področju, ki se jo pa tudi dal predvsej lahko odpraviti, ampak je vseeno zanimiva, je recimo to, kako so k tem temam pristopali pač starejši učitelji, mentori. Ne. Upazil sem, da saj po mojem mnenju delajo to napako, da jim družboslovja ne približajo na ta način, da začnejo recimo z neko temo, kjer bo dijaki izrazili prepričanje, da je pa edino normalno, da je tako, kot je v naši družbi. Potem je pa naloga učitelja ta, da pokaže neko drugo družbo in zdaj, če je dovolj spreten, da še en primer, kjer dijaki tisto družbo visoko vrednotijo. Se pravi, da se z njo poidentificirajo. In če to naredi in če je praksa v naši družbi, za katero se dijakom zdi, da je edina pravilna, drugačna od te družbe, ki jo dijaki močno vrednotijo, ki jim je všeč, nastane nek konflikt in tam se spet odpre ta moment izobraževanja, da vidijo, da imamo na delu neko razliko, ki se je ne da kar tako odpraviti, in usvojijo v bistvu, jaz bi rekel, ključni cilj na področju družboslovja, da je treba različne družbe med sabo primerjati. Ne. Tako da uporabno se v tem oziru v bistvu kaže na ta način, kot je skrčena zavesno, ko ne rečem. Če uspeš nasloviti neko to točko, kjer človeku zašpila in takoj razume, potem se mu zdi uporabno, vprašanje pa je, kako ljudi zapeljati v nek tak bolj občji način mišljenja. Ne. Sej, to je tudi splošna tendenca, recimo kompetenc, da so narejene tako, da v bistvu individualizirajo. In vsa ta neoliberalna paradigma je narejena tako, da te odvrača od tega, da bi mislil neke splošne trende, obče trende, tudi da bi pridobil ne vem, sposobnost abstrakcije ali pa logičnega primerjanja med nekimi koncepti, v bistvu do konceptov se velikrat sploh ne pride. Celotna ta paradigma deluje na tem, da čim bolj skrči horizont, čim bolj zindividualizira. Mene v bistvu zanima to razmerje tega, kaj si predstavljati v referatu, pa me zanima, se mi zdi, da se na določenih točkah so neke pač volitve, pa v bistvu me zanima, da si v diplomi in določene stvari potem še toliko razvil naprej, ali v bistvu postajaš na te, recimo, deskriptivne ravni, predvsem celo dom. Kreta primer, da boš videl, če je me pač malo zamotil, da nisi nadaljeval. In sicer konkretno, ko si govoril o treh skupinah odločevalcev. In sicer so bili privilegirani srednje spletni odločevalci in odtujeni odločevalci. Pač se mi zdela super zastavitev, zelo se dobro postavil zadevo, pa se šel pa dokaj hitro naprej. Ne? To je bila pač dosti dobra točka, da bi dal neko dodatno dimenzijo te referatu, diplomi, ne vem, če si v diplomi to naredil. In sicer, tukaj si omejen pač neoliberalizem v visokem šolstvu.
tukaj si se tudi tega držal, ne, pri teh treh skupinah odloževalcev, ampak a se ti ne zdi to preveč zamejen pogled, če nimaš te zunanje dimenzije, pa zakaj neoliberalizem tudi na tak način deluje visoko šolstvo, ampak moraš gledati pač te širše procese v družbi, pač neoliberalne, pa mogoče konkretno, kako bi si želel, da bi razvil to zadevo pri teh treh skupinah odločevalcev, ali pa vsaj za ta referat bi lahko lepo vezal se zdi mogoče na to afero s koronarji. In sicer, ker bi lahko potem razvil tudi nek predlog oziroma neko idejo, kako bi se zadeva lahko začela razreševati v neko drugačno smer, kot smo jih pričali zdaj. Ne? Ok, pač pokazal si eno smer, v katero gre recimo zdaj zadnje ministrstva. In ok, to, ampak recimo nisi pa začrtal neke druge možnosti, pač nisi niti pokazal na njo. In tukaj recimo na konkretnem primeru bi mogoče lahko skupino privilegiranih torej pokazal kot te profesorje z eksesnimi honorarji, pri srednje spletnih odločevalcih lahko govorimo o nekih rednih profesorjih iz ne tako dolgih stažih in ne recimo mogoče ne na fakultetah, kjer je sploh bilo omogočeno pride do teh visokih honorarjev. Odtujeni odločevalci so pa kdo pač? Profesori, ki sploh nimajo, mislim, nekih pravic, asistenti, ki so jih izkoriščali in recimo tudi študenti. Ne? In recimo tukaj bi pa potem zelo lepo lahko prišel do tega, o čem Goraz govori o razrednem boju na univerzi. In je idealna točka, da povežeš tukaj, torej razredni boj na univerzi in povežeš razredni boj v družbi, univerzo in družbo in vse te procese. Pač se mi zdi, da v bistvu te sprašujem, ali je to zaradi omejitve časa, mislim, časovne omejitve tega referata, v bistvu, ali se to v diplomi tem razdelal naprej, oziroma nakazal neko to drugo smer, v katero bi zadeva lahko šla, če bi zadeve tako zastavili. Ja, zdaj, deloma sem bil očitno tudi nerazumljiv. Jaz sem štartal iz področja visokega šolstva, ker nam je poznano. Potem sem pa želel iti na neke širše trende. In ko govorimo o teh treh skupinah odločevalcev, to je bilo delano v Angliji za področje, mislim, da ne me za besedo držati, ampak mislim, da je šlo za osnovnošolsko izobraževanje. Zaradi tega, ker gre v bistvu za starše, ne, ki upisujejo svoje otroke, ne za visoko šolstvo. Ne. Zdaj, govoril si o širših procesih v družbi. Meni je šlo za to, da pokažem, da v bistvu ta koncepcija neke racionalne, svobodne izbire, da je preprosto napačna in da skozi to koncepcijo svobodne izbire začnejo govoriti različni družbeni položaji, in meni osebno je precej vsejn, a se temu reče sloj ali pa razred. Gre mi bistveno za to razliko, da ta racionalna izbira ni čista, ampak da bo skozi to racionalno izbiro spregovoril razred. Gre za to. V diplomski nalogi so zadeve precej bolj razdelane. Šlo mi je pa predvsem za to, kaj se zgodi v sferi izobraževanja, ko sprejmemo recimo te neoliberalne pojme. Se pravi, katere stvari se recimo porušijo. In šlo mi je za to, da pokažem, da če se šolam ali pa ja, v bistvu šolam, da takšno mero svobode v tem, pa bi rekel, potrošniškem, tržnem smislu, bo to nujno peljalo do določenih diskriminatornih praks. Se pravi, če živimo v tako razslojeni družbi, kot živimo, oziroma raziskave, iz katerih sem stvari jemal, so delane v bistveno bolj razslojenih kontekstih.
če živimo v taki družbi, v razslojeni družbi in če omogočimo te neoliberalne mehanizme, je odgovor zagotovo neenakost. Ne? In meni je šlo predvsem za to, da pokažem te notranje mehanizme. Ne? Mislim, da sem na to tudi nakazal, ko sem rekel, da je vprašanje, ali bodo ljudje, ki se želijo vpisati na izobraževalno institucijo, selekcionirani v skladu s to muhasto teorijo človeškega kapitala, ne, ki odpira vrata za vse možne predsotke, ali pa z recimo kakšno od teorij pravičnosti v izobraževanju. Ne. S temi teorijami pravičnosti v izobraževanju je pa tako. Ne, najbolj recimo zanimiva, pa uveljavljena, pa recimo dobro razdelana, pač kar poznam, je levoliberalna teorija. Ne. Ta temelji v bistvu na enakih izhodiščnih položajih, se pravi, da ta formalna enakost ni dovolj, treba je iti v smer materialne, kulturne enakosti. Ne. Na neki splošni ravni, kakor vidim to teorijo, gre v bistvu za kompromis s kapitalizmom, se zato pa je levoliberalna, ne. In v bistvu deluje na ta način. Ne. Deluje tako, da po eni strani pač kapitalistični produkcijski sistem iz delavcev pač črpa presežno vrednost, torej če močno poenostavim, siromaši določeno okolje, potem pa država z drugega konca skuša kompenzirati te neenakosti. To, kolikor poznam, je v bistvu nekaj, kar je uveljavljeno tudi v našem prostoru in kar je precej dobro razdelano. Ne. Katerekoli bolj levo usmerjene recimo teorije imajo pa seveda opraviti s tem velikim vprašanjem revolucije. Ne. Se pravi, to, čemur se ta levoliberalna zadeva izmakne in kar mene osebno tudi mot, da ja, ne, teh individualnih pravic pa mi, levi liberalci, pač ne bi kršili, ker so pač ne le individualne osebne pravice. Ne. Ampak tukaj se vedno odpira dvom, ja, če te individualne osebne pravice v nekem trenutku ali pa v nekem hipu ne bodo suspendirane, ja, a se da sploh dosežiti ta projekt, ta cilj izravnave neenakosti, ne, a se da dosežiti enakost. Ne. Jaz mislim, da je problem te teorije pač tukaj. Specifično me zanima, če lahko vsaj v grobem malo pokažeš na pregled nekak zgodovine kompetence ali pa zakaj so bile uvedene, kaj je bil pač prvoten smisel in pomen kompetenc do pač tega pomena, v katerem se danes uporabljajo. Ja, razlika na ravni modelov v grobem je ta, da pri ortodoksnem modelu se institucije sprivatizira, morajo se sprivatizirati, da bi pač gospodarska rast poletela v nebo. Pri tem mehkem modelu ne gre za to zunanjo privatizacijo, se pravi po pravnem statusu so institucije še vedno javne, ampak se pa spremenijo vsebinsko. Ne. Vsebinsko začnejo v bistvu služiti izključno interesom gospodarstva. Zdaj tukaj je več nekih premikov. En premik lahko vidimo na področju ideala. Ideala v tem smislu, koga naj institucija izobrazi. Ne. Laval recimo piše, da so ideološki aparati vzgajali najprej vernika,
potem državljana, potem pa nekega moralnega, kulturnega človeka. Zdaj, v neoliberalizmu je pa ideal potrošnik in pa delavec. In vidimo, da neka ta druga dimenzija, ki ni ne potrošnik, ne delavec, preprosto ne obstaja. No in kako kompetence v bistvu odgovarjajo na to? Gre za to, da mora izobraževalna institucija sproducirati fleksibilnega posameznika, ki bo prilagojen sodobni fleksibilni ekonomiji. Zdaj, tukaj so odprta vprašanja, a gre za spremembo na ravni produkcijskega načina, a gre samo za zaostrena razredna razmerja, se pravi, ali je ta fleksibilizacija do neke mere tehnološko v nekih segmentih nujna, ali gre tukaj samo za politično strategijo vladajočih razredov. Jaz mislim, da gre predvsem za to drugo. No, in kompetence ravno služijo temu, kako narediti tega fleksibilnega posameznika. Če pogledamo recimo splošne kompetence, kot je recimo, ne vem, kritično mišljenje, sposobnost dela v skupini, upravljanje s tveganjem, obvladanje tehnologije, ne vem, na Facebooku je zaokrožil to, nabildaj se s kompetencami, ta primer Excela, ne vem, poznavanja Worda ali česa. Ne. Te kompetence so logično potrebne, vkolikor predpostavljamo, da bo posameznik v svojem življenju menjal zaposlitve. Ali pa še kompetenca javnega nastopanja, ne? Ali pa kompetenca dokazovanja pobude ali inicijative. Ne? Ta kompetenca je ponovno logična v družbi, kjer moraš dokazati, da si ti sproduciral prvi neko idejo in če boš uspel dokazati, da si jo prvi ti sproduciral, boš, ne vem, lahko prijavil patent in seveda dobil denar. Ne? Tako da te kompetence delujejo v grobem na ta način. Imajo pa še eno hrpno plat, ki sem jo prej že omenil in sicer, da gre vse skupaj v smer individualizacije. To individualizacijo v bistvu najlažje vidimo, če pogledamo ta razredni kompromis od leta 45 do 70-ih let, vidimo, da je v tistem času nastopil nek drug koncept in sicer koncept poklicnih kvalifikacij. In če pogledamo naravo teh poklicnih kvalifikacij, bile so državno dogovorjene, bile so predmet pogajanj, bile so kolektivne, veljale so za celotno poklicno skupino. Še več, obstajala je precej močna povezava med tem, kako je posameznik upravil v izobraževalnem sistemu in kje je glede na to poklicno kvalifikacijo, ki jo je s tem pridobil, pristal v sferi dela. In zaradi te močne povezave, v času socialne demokracije, si začel govoriti o pravičnosti v izobraževanju in o teh teorijah, ki sem jih prej omenjal. Ne? Zdaj pa, če pa pogledamo, kako so kompetence narejene, ne? Vidimo prvič, da so bistveno individualne. Ne? V redu, zdaj morda tukaj malo pretiravam. Recimo v Sloveniji je zadeva ustavljena do te mere, da se je sprejel nek model kompetenc, ki je precej skladen še s tem še s temi poklicnimi kvalifikacijami. Ne? Ampak obstajajo definicije kompetenc, ki govorijo o tem, da je kompetenca tisti neznani X, ki posamezniku omogoča produciranje dodane vrednosti. Recimo, ne? Vidimo recimo, da torej neke jasne definicije, ki bi jo vsi sprejemali, ni. To je pa tipičen primer nekega praznega pojma, v katerega se naseli ideologija. V grobem, kjer nek konsens obstaja,
se pa vidi, da so kompetence stvar, ki bolj paše v poklicno izobraževanje. Danes so pa recimo pri nas prisotne na univerzi. Tam, kjer konsens je, se strinjajo, da gre za neka znanja, veščine, ta praktična živa znanja in še ustrezen odnos do področja dela. Se pravi, pri teh kompetencah je zelo močna tudi neka vzgojna komponenta. Torej, če vemo, da so te kompetence nastale zaradi potreb v sferi gospodarstva, trga delovne sile in da strokovnjaki na tem področju govorijo o tem, da ta sistem kvalifikacij postaja preveč rigiden za zahteve ekonomije in potem iznajdejo koncept kompetenc, in če vemo, da ta odraža v bistvu ključne prvine poklicnega izobraževanja, ker ne bi šlo v končni fazi tudi za to, da ni več razlike med teorijo in pa prakso, potem vidimo, da kompetence na ta način pač skušajo na področju izobraževanja uveljaviti neke ozke, parcialne, poklicne cilje novega, fleksibiliziranega gospodarstva. Ja, malo me zmotili prej, recimo, si rekel, da ja, da zdaj vzgoja je prilagojena oziroma izključno za nek model delavca in potrošnika, ne? Ker se mi zdi, da okay, prvo, to je čist najbolj naravna stvar, ki se pojavi z množičnim študijem. Ne, če si prej govoril, da je bila na prvi stopni to verska vzgoja, ne, za neko pač nek kler, ne, potem na drugi mogoče državljanska, če gledaš neke začetke visokega izobraževanja, ki je bo izključno za elito namenjeno, je pač jasno, da zdaj, ko imamo množično izobraževanje, za koga bo ja, za delavca, ne, kot zato, ker pač obstaja trg delovne sile, in za potrošnika, zato ki smo trgi drugi, ki so bili pač dobrinja za konsumpcijo na trgu. Tako da se mi zdi, da mogoče včasih dobivamo občutek tle, da se kar neko tako poskusi nekako izuzeti visoko šolstvo iz pač družbe, v kateri živimo, ne, pač, ki je tržna in kapitalistična. In v bistvu tist, kar sem pa res hvala bolj vprašati, je pa tako, koliko se je smiselno, v bistvu, ali pa sploh mogoče boriti, da se nekako tle črpo potekne ali pa nekaj alternativnega dela na kakšno obsegne. Zato, ker recimo tle imaš, se mi zdi, dva pogleda, ne? En je ta, da je pač to čist izključno stvar boja, ne? Kaj bomo dosegali, ampak z druge strani pa vedno lahko gledaš, in to je pač, se mi zdi, da kar v veliki meri res, da pač obstajajo neki objektivni pritiski, ne? Pač konkurenčnost med državami itd. In recimo pač jaz sem dobil tle idejo, ko si ti govoril, da mogoče obstajajo neke stvari, ki jih je težko spremeniti, pa nekatere, ki bi pa le šle. Ne? Recimo, če dam za primer tebi pač lokalne osnovne šole, ne? To, da se ti ne segregirajo že v osnovnih šolah otroci, ne? Je nekaj, kar se mi zdi, da bi mogoče lahko čez spravil. Ne? In na eni strani zato, ker pač ljudje to podprli, ne? Da se to ustavi, ali pa preneha, pa po drugi strani, ker ne vidim čist, kako se na ta način konkurenčnost države poveča. Ne? Na drugi strani, če pa gledaš, ja, neke bolj strogo aplikativne vsebine, recimo prekarna delovna sila na fakulteti, ki ti ceni pač proces izobraževanja itd. Jaz se mi zdi, da je dosti težko te stvari napadati, ker enostavno, ali pa tudi kompetence, ne, se mi zdi, ker pač dejansko lahko večajo konkurenčnost. Ne. Sicer mogoče ne na način, ki bi nam ustrezal, Ja, mislim, to je spet kompleksno vprašanje. Jaz se skušam dotakniti vsaj nekako tega področja izginjanja neke obče sfere. Ne, se pravi, kako izobraževanje
doprinese k temu, da se znamo misliti samo kot posamezniki. V tem smislu. Recimo OECD je zanimiv z tega vidika, da na eni strani so blazno forsirali te kompetence in to poklicno zadevo, ki je, se strinjam, v kapitalizmu vedno bolj nujna, ampak po drugi strani so pa ugotovili, da če gremo s tem predelač, začnemo ogrožati samo družbeno vez. In so se začeli blazno ukvarjati s tem, kako v šolo dati neke vsebine, ki bodo delovale kot lepilo v družbi. In meni se poraja to vprašanje, pač do kakšne mere se da to lepilo, da tako rečem, spreminja. Zdaj, na praktični ravni, jaz mislim, da se z bojem da veliko narest. Da se narest že iz tega vidika, ko se recimo uvajajo neke komisije kontrole kakovosti po fakultetah, kakšne pristojnosti ali pa na kakšnih nastavkih se jih bo zgradil. Ne? Ali se bo tam preprosto slepo sprejel te kriterije, ki jih v bistvu usiljujejo neoliberalne institucije, recimo NAKVIS ima izredno takšne birokratske, kvantitativne kriterije, ali pa ne. Ne? Ampak tukaj je zadeva smešna, ker se reducira na vprašanje, a so kompetentni posamezniki, ki nekaj ve o tej temi, pripravljeni iti v te organe. Ne? To je ena stvar. Druga stvar, ko si omenil recimo osnovno šolo, tukaj je bil pred kratkim ta nesrečni primer, da so želeli odvzeti sredstva za šolo v naravi. To je recimo en tak ukrep, ki bi blazno pripomogel k segregaciji. Nasploh je pa še ena težava, ki mi stalno da misel, pa je ne znam razviti, ampak imam občutek, da s tem, ko se usmerjamo samo v neke blazno uporabne stvari, da nam nek način izobraženost pada in da postajamo manj uporabni. Morda bolj uporabni na nekem ozko specializiranem področju, ampak na izginjajo pa drugi vidiki. Ne vem, kako, recimo, kako to obrniti. Ker trend je zelo močen. Recimo, če se pogleda bolj zahtevne predmete na oddelku za sociologijo, se da po centimetrih meriti zmanjševanje zahtevnosti teh predmetov. Ne. Potem je tukaj tudi recimo ta zahteva, ki je sicer že malo ugasnila, ampak je v pedagogiki, recimo, kjer se ta boj tudi dogaja, še vedno prisotna, da morata biti učitelj pa učenec prijatelja in v bistvu na ta način dobiš tak odnos, iz katerega je v bistvu izredno težko prenašati neke izobraževalne vsebine, recimo da rečem v te antropološki funkciji, se pravi iz preteklih generacij na prihodne generacije. In ni mogoče, zelo težko se reproducira nek ta zgodovinski vidik, se pravi, ki pa spet povezan z razvojem konkretne družbe. Tako da, težko se. Se pa da do neke mere. Ne. Laval govori o tem, da je treba učencem dati nazaj možnost logičnega mišljenja, se pravi, da je treba zadeve peljati v to smer, da je treba iznajti ali pa definirati nek kanon na področju splošnih izobraževalnih tem. Tukaj vidim, da so težave, če dam, ne vem, sam en aktualen primer, na oddelku recimo za sociologijo, mislim, da ni konsenza o tem, ali je 19. pa 20. stoletje kanon, se pravi, da ga moraš poznati, ali je lahko to izbirno. Ni recimo o tem konsenza. Ne. Tako da na praktični ravni bi rekel, da
bi morali narediti več tega, da univerzo ali pa tiste, tiste segmente, tiste posameznike, ki o tem razmišljajo, povežemo recimo z organizacijami, ki dejansko vlečejo neke pomembne odločitve v državi. In če se bomo dost zakopali v to, bomo lahko nekaj naredili, če pa ne, pa preprosto ne bomo. Ok, imaš li pa še nekaj vprašanje, na tem bomo slušimo? Rad bi se ti pa zahvalil, Gabar, za pripravo in predstavitev. Vam pa za udeležbo. Sem da je 14. maja, sem da je vidil v naslednjem kraju. Hvala.